Prisluhni še enkrat ekipi, ki je pripravila adventno akcijo. Živjo vsem. Evo, pa smo prišli do božičnega dne. In s tem do konca naše adventne akcije Prisluhni besedi. To je že v bistvu 11. akcija zapored, ki smo jo pripravili na Svetopisemski družbi Slovenije. Ja, Rok, povej, koliko ljudi je pa spremljal to akcijo? Ja, zdaj na koncu nas je bilo že več kot 1200. In v tem adventnem času to pomeni, da smo poslali okrog 35.000 mailov in tudi tako, kar dobri odzivi so, če gledamo analitiko malo. To je kar v redu številke. Ampak kje pa je prišla ideja o tej vsebini? Kako smo prišli do tega? Metka, nam lahko kaj poveš o tem? Ja, midva so leto z Janezom kar ene pol leta sedela s svetopismom v roko. Pa sva pripravljala razne vsebine in eno od teh vsebin, ki ste bili priča tudi času te akcije, nastala v tem času, priprave bistvo svetega pisma Nove zaveze s prostorom, tako, ki boste jo lahko tudi komali dobili v svoje roke. Ideja za Novo zavezo s prostorom se pa pravzaprav uredila tako, da so se da so ljudje, ki so prihajali na svetopisemsko družbo, večkrat vpraša, kdaj bomo dobili kakšno svetopismo, ki bo imelo dovolj prostora za zapiske. In zdaj, ker sem jaz eden od tistih, ki tudi beremo svetopismo tako, da se kaj zapisujemo, ne? Potem zgleda takole, malo rabim mikroskop, smo to idejo začeli resno obdelvati in dejansko je nastala nova zaveza, kjer bo dovolj prostora za zapiske in še marsikaj drugega. Ja, noter bo kar 18 takih vsebin. Poimenovali smo vsako vsebino tematsko pot, se pravi, to bo ena pot, ki boste prehodili, recimo, če boste izbrali pot vera, boste lahko šli od odlomka do odlomka, ki vas bojo popeljali, da bi malo bolj razumeli, kaj mi sploh verujemo. Še veliko različnih teh vsebin je, ki boste jih lahko prebirali sami ali pa tudi v skupini. Ej, Tadej, a ti kaj veš, kdaj bo to? Ja, mi bomo dobili to svetopismo sem 13. januarja in potem bomo šli z izdajo ven na koncu svetopisemskega maratona, torej 27. januarja. Do takrat pa zbiramo naročila in sicer zdaj do konca novega leta, do novega leta zbiramo prek maila, tako da nam lahko pišete mail, bomo prav veseli info@svetopismo.si. Od januarja nekje bomo pa imeli tudi napred naročila, da se bo dal naročiti na naši spletni strani svetopismo.si. Super. Ja. No, za ob koncu tele adventne akcije bi pa še eno stvar vas povabil. Tisti, ki lahko, pač kot vsaka akcija, tudi ta povezana z enimi stroški, ki so nastali zaradi priprave in vsega dela, ki smo ga imeli. In če bi radi, da ne bi bila 11. akcija Prisluhni besedi zadnja, vas vabimo, da nas tudi svojim darom podprete. Povezavo najdete tudi na zaslonu. Ob koncu vam pa želimo še blagoslovljen Božič. Vse dobro v novem letu. Ja. Ja, veliko veselja, miru. Naj Božja beseda pride med vas, pa naj tudi živi in ostane z vami.